Može? Može. Alta Medixu sta ostala v skladišču zdravilo na računu minus. Grande izkušnje, ne želijo več pogrebati pred kamero. Nam pa je po telefonu direktor podjetja povedal, da je bil tako razočaran, da razmišlja o selitvi podjetja v tujino. Bili so edini, ki so si upali nepravilnost prijaviti policiji, a na koncu jih je tudi sistem pustil na cedilu.